Zdaj pa se res začenja ta 8.-9. maj, to prvo uradno novinarsko konferenco. Jaz sem zelo vesel, da smo uspeli spraviti ta program, ki ima pred sabo Ljubljani v življenje. Pričakujemo številne goste, mi smo se videli prvi dan izjemno napora, delavne in tudi pričakujemo tudi efekt tega srečanja, predvsem o tem, da se mi tem učimo, vsi skupaj in predvsem o tem, da postavlja to tradicija. Nekako sem prepričan, da bo Ljubljana znala pozdraviti svoje goste, da bomo pokazali tisto, kar je najbolj vredno v Ljubljani, da smo lahko za primer strpnega odprtega mesta, da smo tisti pravi, ki lahko povemo, kaj je nekulturni dialog, ne samo v medijih, ne samo v pisnih materialih, ampak tudi v življenju ljudi. Nekako se mi zdi, da je toliko časa Ljubljano, da v letu predsedovanja mi gostimo tudi župane, pravne mesta Evropske unije, tisti, ki čakajo vstop v Evropsko unijo in povedali smo tudi kolege iz bivše države, vseh mojih držav.